The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Evo, živijo prvo javljanje, zdaj smo pristali na letališču v Münchnu in kam se odpravljamo naprej? Helsinki. Ja. Smo gotovili, da je to kar ena cool zadevca. Je, ne? Maybe this time next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Jo, evo, prispeli v Helsinki. Malo mrzlo zgleda, nismo še sicer testirali, kako je zunaj, ampak to. Ja, ne. Zdaj pa na vlak pa do hotela. The seasons turn and change just like your mind. Evo, tu je naša sobica. Trenutno je malo razmetana, ne? Da smo lik prišli. Drugače pa je taka, 3 posle. WC za invalide. Zdaj je fajn, da smo dobili kopalnico. Ni fajn. Kot na las za nas, povej. Imaš malo treme, a? Evo, zdaj bomo šli pogledati še noter v tole cirko, ki je za mano. Cirko je pa z 19. stoletja, če se ne motim. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it's the... Evo, živijo, zdaj gremo si ogledati eno pokrito tržnico tukaj v Helsinki, ki ne bi bila precej popularna, pol pa s trajektom do Trdnjave. Ok, evo, zdaj smo v marketu. Ja, v tržnici, pokrita tržnica. Pokrita tržnica. Zelo lepo. Gremo malo naokoli. Smo se prišli malo se gret, ker je zunaj kar precej mrzlo. Tle v morju pa sploh, ja. Je kar hladno. slowly crawls. With each new one starting, I recall you came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. Evo nas, nam je uspelo prijeti na ladico in smo se prišli malo pogret, ne? Ja, malo na zebe, ampak se greva. Je cool. Next year you'll reappear for no reason, but I'll cherish every day until you come my way this season. Evo, trenutno smo tukaj v bližnjem baru. Požnel je naročil kapučin in je dobil tako običaj. Neko vodo z okusom kave. Jaz sem naročil kakav in sem dobil Coca-Colo. Kaj si ti naročil? Kavo. Kavo? Ja. In umazano vodo. Boš sploh spal po temu danes? Ne boš pa, ne? Ja, bo, ne?